Fabijan. Trenutno se pripravljam za WFC Wesen, ki bo potekal 18. aprila v Ljubljani. Glavni del priprav mi dela Dario, ne, ki ima bolj kondicijsko polje. Grem dvakrat na teden spariram pri Udinah, pri Alanu Saiti in enkrat na teden pridem k Jasminu. Trening izgleda tako, da zjutraj grem sam laufat, naredim šado in vrečo. Zvečer pridem, naredim ogrevanje, se z kolebnico, skačem po gumi, naredim prosto, naredim makivara in sparing. Na konci vaja za moč. Prvič, ko sem se boril na UFC, sem izgubil prvi rundi, ma sem se boril v MMA, zdaj sem pa doma v stand-up fightu in upam, da se bo izteklo drugače. Na tem turniru se želim boriti zaradi tega, ki bomo enkrat na kupu vsi najboljši Slovenci minus 80 kg in da se enkrat ve, kdo je najboljši. Vseh 8 fighterjev je odlično pripravljenih, samo sam si najprej želim pomeriti s Andijem Borovič, ker sem pred 2 minutami delal fight, je bila moja prva profi borba, sem jo izgubil po točkah, tako da zdaj upam, da bo končni rezultat drugačen. Zdaj si želim, da bi bili vsi 100% in da je bilo nobenih bolezni pod nobenim in da bi se dobro stepli in ne zmaga najboljši. Da smo dovolj pripravljeni, vse kot nas se želi zmagati, tako da mislim, da bo tam res spektakularna borba in tisti, ki bo zmagal, se bo mogel fajn potruditi.